Mrzlo sobotno jutro in tukaj za nama je ena zanimiva rdeča puščica. Primož, kaj je to? Tole je nova seja Tibica, ki sva sicer midva že imela, ampak ne v taki izvedbi, tale je FR. Ja, in še preden se odpravlja na pohod danes, ki je pač sobota, pa imamo malo preveč časa, bomo pogledali, kaj vse skriva tale Ibica FR. Že takoj vidimo, da je tale Ibica zelo, zelo, zelo bogato opremljena. Polne LED luči, pa tale huda nova LED linija, ki je v bistvu zdaj značilna za te ta nove sejate. Pa tudi tale sprednja maska je pri FR opremi malo bolj agresivna, malo bolj športna. Če že niso dal ven kupre, je pa vsaj ta tista ta nabrita verzija. Da ta Ibica FR zlija še ima bolj nabrita, pa skrbijo tale športna petkraka platišča. No pa tale stranski profil Ibice je res hod s temi črnimi ohladali, pa do barnimi platišči in barna kombinacija rdeče je res nora. Na zadnjem delu bi na prvi pogled tole Ibico mogoče celo kdo zamenil za kupro, ampak tele dva izpuha tukaj spodaj sta samo za okras. Jaz bi pa rajš videl, da pri taki izvedenki naredijo kar ta prava dva. Tukaj so potem tudi tele luči zadnje, ki so zdaj malo manjše, malo bolj kvadratne, pa imajo take ostre LED linije, ki se v bistvu nadaljujejo po celem avtu. Pa tudi tale ogledala je zdaj Ibica dobila po Leonu in so tudi take malo bolj ostre oblike, pa tudi LED smernike zdaj tukaj integriran. Preseneča me, da so notranjosti ohranili tale ta star volan od prejšnje Ibice, pa merilniki so isti. Ampak kar je pa novo, je pa itak ful očitno, se pravi tale večji multimedijski zaslon, kaj pa čudi dober pa odziven, pa še ena stvar, tale Ibica ima vozne profile. So pa prenovili konzolo za upravljanje klimatske naprave, ki ima bolj skrita pa tukaj spodaj, všeč so mi tele nove odlahalne površine, ko pri prejšnji Ibici je bilo vse tak čudno, bolj noter pomaknjeno, pa tole prešito ustni na armaturni plošči je res paše. Pa še ena stvar, tile športni sedeži res nudijo veliko oporja, všeč mi je, ko so jih lih malo prenovili nov dizajn, kar bi bilo pa dost boljš, pa če bili del na ustni palkantara, tisto lupa pa polno. Se pa opasen velik napredek v notranjosti, kar se tiče materijalov. Napram prejšnje so se tukaj res potrudili in dodali malo bolj fajn materijale na vtip, kar pa naredi tudi malo boljši občutek v samem avtu. Recimo med vožnjo je tak precej bolj kompaktna, nekajšnih čiričkov ali pa tisto, kaj slišiš malo, da je plastika tak škrta. Tukaj tega ni. Ja, zdaj pa je čas, da se premaknemo k motorju. Tukaj je pa kar ena novost v bistvu pod haubo, ne? Tale ima trivalnik, mislim, da je tu 95 konjev, 1.0 TSI. Motor je tak precej živahen, ne bom rekel, nam pretiralo, pa če je tiste za zadovoljiti tiste osnovne potrebe, kaj jih človek rab vsak dan, mogoče ga zmanjka na kišni avtocest, kišni klanci itak, ne, tam se poveča lih malo poraba. Bi je pa pohvalil ta kombinirana, se pravi, zdaj nisem bil nič na avtocestah, poraba je bila pod 5,5 litra. To je pa kar dober dosežek. Kar se pa tiče podvozja, ta Ibica še zmer ostaja temperamentna. Tako kot vsi sejati, lepo se pele čez ovinke, podvozje je čvrsto, lih prav mehko tako, da je avto še zmer udoben. Seveda, pač za tiste malo bolj drdo podvozje je pa rezervirana kupra. Nova Ibica je z prenovo ratala tudi malo bolj varna. Dobila je številne asistenčne sisteme, kot kar naprimer spreden nadzor prometa, da zavira sama, če pride do pač kakšne take situacije, potem nadzor mrtvega kota, parkirni senzori pa kamere so pa na voljo že odprej. Poleg varnosti se je pa tudi digitalizirala in se prav lahko dobite oziroma naročite Ibico tudi s polnimi digitalnimi merilniki, kar je pa enkrat vidiš, hočeš tisto imeti. Edino, malo večje razočaranje pri tej Ibici je to, da so ukinali kupro in je ne bo. Jaz mislim, da je Primož že kar šparal kakšne evrčke, da bi jo kupil, zdaj pa pač ne bo šlo. Drži. Zdaj pa je čas, da greva na ta najin pohod, malo vam pokaževa kam, pa nadaljujemo pot v hrib. Midva so že napol pa ti, malo so zadihana, kar fajn klanc, riva pa da tale kvar zledni stolp, koča, planina nad vrhnka. Tale najin pohod je zaključen, prišla sva na vrh stolpa planina nad vrhnka, koliko je to 735 metra nad morske višine. Ogotovil sem, da Primož v žepih skriva en kup kondicije, ki jaz nimam, tako da v redu, v redu. To je to za danes, če še niste subscribali, tablič gumb, koliko je tale bunda, pa se vidimo v naslednjem vlogu.